Radio Aktivno. Gloč v moji družbi. Zdravo, Robe. Zdravo, zdravo. Odo čustev si odkljukal, sedaj pa k drugačnim čustvom. Tako, odo čustev smo odkljukali, sestavili smo se, obrnili smo stran, no, nismo jo še čist, pa smo jo do naslednjič še do konca, mogoče upam. In ja, to je to. Kot si že pri prvem pogovoru najavil, boš zelo aktiven in dejansko sedaj to dokazuješ. Pa ja, sej v bistvu jaz mislim, da je edina možnost, da te folk opazi, pa vse to je, da v bistvu delaš in si skozi nekako prisoten in pol se pač, oziroma si na ta način povečuješ možnost, da si ob te pravem metu na te pravem času. Pol je pa v bistvu vse odvisno od tebe, ali si pripravljen na to, kar se to zgodi, ali pa pač če imaš zadost kvaliteten material, ali pa če si iskren, pol te pa pač povohajo in pa je to tone, pa sam del. V bistvu. Če ne drugače pa rečeš, do naslednjič. Če ne drugače pa do naslednjič, pa se vidimo v drugi vojni. Ne? Je pesem s tem naslovom Pogled v preteklost ali prihodnost? Oboje v bistvu. To je spet, veš kaj, tudi v bistvu zdaj, ko so mi rekli, da ne boš poklical, ne sem spet, vem, sem se spomnil, kaj so se približno pogovarjala, pa so vem, da so se pri Odi podobne stvari pogovarjala, ne, kako je bilo za nazaj in kaj bomo zdaj za naprej in bla, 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 in žal je nekako do naslednjih dizajn, kaj še tako, no. Ampak že vse one stvari, ki so bile že malo bolj zaključujemo, malo bolj jih sprejemamo, za naprej pa v bistvu kar bo prineslo, oziroma z odprtimi rokami pol čakaš in sprejmeš, kar pride naprej, ne. Ja, malce... Tako, v bistvu je pesemo in za nazaj in za naprej. Malce sva pozabila, kaj sva govorila v prvem pogovoru, če pa naj to zanima, lahko greva tudi na YouTube kanalu, da je Radio Aktivno in tam poslušava znova. A, no, tako, krasno, se res, ja. Drugače, se kdaj usedeš v avto in se pelješ v neznano? Usedem se v avto, ja, in se v bistvu odpeljem tako, da sploh ne zbiram, no, jaz sem itak, kaj še mogoče bom mal rekel tako, no, mal mlajša generacija in jaz brez GPS-a ne pridem v bistvu nikamor, ne, ališ. Tako, ko se naši fotri pa vse to pogovarjajo, ko greš na morje, na Hrvaško, pa kar vejo točno, kje je bil nekdo, ne, kaj jaz rečel, ali, to je pri meni, tako da jaz sam en drug ovinek naredim, ki bo na vas in sem že čist nekje druge, ne. In to pol izkoristim na tak način, ja, da se pač sedeš, se odpeleš in ne veš, kam boš prišel, pa pa za domov GPS prigeš, ne, jebi ga, ampak, ja, se odpeleš, sicer veš, da ne bo tam kar nekrat konc, tako, ko sem nekje napisal, vem, da, ampak je pa dober občutek, no. Je pa skladba precej rockerska? Ja, vse tako. Oda je bila sicer ena recimo žanr zvrstno oziroma malo umerjeno, sem pa vseeno ostajam oziroma tudi za naprej bodo komadi imajo neko to rockersko osnovo z dodanimi začimbami in nekako sem pogruntil, da se mi zdi, da je to moja pot, no, v tem živim in to je to. Ima pa tudi razgibano video podobo. Ja, to je pa v bistvu moj kolega David Podgornik, no, oziroma bivši klavijaturist Lumberjackov. Mi je bilo pa tako, da smo imeli v bistvu ene dve, tri ideje smo imeli, kako bi bil ta scenarij in jaz sem šel, glih pa sem bi mogel snemati, on dobil neke projekte in jaz sem imel službeno neki, ne vem kaj, tako da v bistvu je vse skupaj od ideje do nastanka, mislim, da je rabo vse mene 4 ali 5 dni ta video spotno. Tako da enkrat, ko se poklopi, enkrat, ko so to pravi ljudje in David in ekipa, ko je okoli, pač si vzameš 2-3 dni, delaš od jutra do večera in narediš in na koncu je izdelek, ok, ja, lahko smo ponosni, jaz rekel, in jaz in ekipa in vsi, ki so sodelovali na ta izdelek in ga z veseljem daš ven. In to je to, to je vse, kar je v naši moči za enkrat. Zdaj ne vem, kje si raje, na infuziji ali kot baletka? dobro vprašanje, oboje mi je bilo, no, tako, infuzija je bila vsem malo bolj domača, no, ker sem hodil pač na zdravstveno, ker sem se šolal še, ampak baletka, jaz sem pa en dan oziroma 2 dni prej sem malo gledal, kako to delajo, ampak sem mi tako rekel, no, le, če do zdaj nisi tudi zdaj in ne boš v 2 dneh enega tazga napreska naredil, ne, sploh pri taki stvari, tako da sem se potrudil, ampak je bilo dosti lažje biti preklopljen na infuziji, ker balet pleš, no, tako bom rekel. Tam si se na miru, ne, pri baletu težko. Ja, zelo težje, ja. Bo pa s tvojo to novo sedaj zašla tudi v naš radijski eter, čeprav smo jo v daji že predstavili, zato Robe, do naslednjič. Do naslednjič, se vidimo, slišimo. Zdaj odhajam.
prihajam sam naprej, a vzamem te seboj. Vsako tvojo sled bom s časoma sprejel.